Začnemo z našimi delavnicami del 2015. Vse in si lepo dobrodošli. Na začetku našega programa bo gospa direktorca Mina Golob predstavila in izrekla dobrodošljico pri tem. Tako lepo vas je gospod Suhadolnik naslovil. Drage delfinke, dragi delfinčki, pašate v naš hotel, nikaj. Takole hitro se je leto zavrtelo v krog. Jaz očitno prehajam v kategorijo, ko se mi čas vedno hitreje vrti. In kadar je to za dobre stvari, ni to nič narobe. In jaz tale dogodek štejem absolutno med tisto, kar je dobro. Z velikim veseljem vas vse skupaj pozdravljam v hotelu Delfin. V prvi vrsti seveda organizatorje tega kompleksnega dogodka. Ampak samo organizatorji ne bi bili dovolj, ne? Seveda vse vas udeleženke in udeležence. In ste v tako velikem, lepem številu z nasmehom na obrazu prišli sem. Lepo bo ponovno, da bo decembra hotel Delfin preplavljen z vašo ustvarjalno energijo, ki seveda v takem številu pride dosti bolj do izraza. In da glede na to, da je vzunaj tako vreme, da ne vemo, je pomlad, na meji poletja, boste vsaj vi pričarali malo zimskega vzdušja, ne? Upam, da se boste imeli tako kot vsako leto do sedaj lepo. Da bo tale nasmeh, pozdrav z nasmehom, odmeval ves čas. Bi pa vsem predno nazdravimo rekla en velik kompliment vsemu temu, kar se dogaja v zvezi s temi delavnicami, predvsem zato, ker tako kot smo se tudi danes že z organizatorji pogovarjali, nekaj, kar se je začelo tako malček na silo. Gospod Jus je bil zelo prijazen, enkrat me je sprejel na terasi gospodarske zbornice. Pa je gledo, kjera je ta, ki je prišla. Pa jaz sem tudi prišla, pa sem rekla, pa kaj so me k temu poslali, da ne rečem, da nekaj se na to temo delavnic godi rokodelski. Tam sva se bila v tistem poslovnem svetu, nič mi ni bilo jasno, bila sem nova, ampak njemu so me poslali. Ampak to je človek dejan. Ni bilo veliko rečenega, tudi prav dolg ni trajal, pa sem šla nazaj domov, ne? Ne, nisem vedela, če sem kaj naredila, ali pa če odkrit povedano, bolj mitla sem, da nisem nič kaj naredila. Gospod mi seveda je zadevo zelo resno vzel, tudi zato, ker je gospa Mateja Kožoh Novak takrat zelo, zelo močno si želela, da bi te delavnice ogledale luč sveta. Obdal se je s pravimi ljudmi in nastalo je to, kar je danes tukaj. Torej je prav, da pijemo na to, da je iz majhnega zrastlo veliko in seveda na to, da bo ta dobra volja navdihnila vašo ustvarjalnost. Zdaj je pa res v maniri hotela Delfin. Jaz vas vabam, da vstanete, primete kozarčke in da skoliko kapljic toliko let nazdravimo četrtim ustvarjalnim delavnicam Zveze društev upokojencev Slovenije v hotelu Delfin. Imamo kajega pevca? Nino. Nina zašli. Сколько каплиц, сколько лет, Бог нам дай нас жили, живя, нас жили.
dobro, da se lepo počutite pri nas, če bomo lahko pomagali, bomo, če ne pa moramo odkrito povedano, tudi mi bomo gledali davci in bomo uživali v tem, kar boste vi počeli tukaj. Lepo se imejte!